Blagovna znamka Argeta je prava uspešnica med paštetami. Proizvajati smo jo začeli leta 1957, danes pa predstavlja glavni izvozni izdelek podjetja. Poleg vodilnega tržnega deleža na domačem slovenskem trgu, dosega zavidljiv tržni položaj tudi na trgih nekdanje Jugoslavije, kjer je izjemno priljubljena. Njeno priljubljenost uspešno širimo tudi na evropske in druge svetovne trge. Skrivnost Argeta paštete je v izboru kakovostnih sestavin, izvrstnemu okusu, najsodobnejši tehnologiji predelave in dolgoletnih izkušnjah pri proizvodnji. Potrošnik lahko izbira med 8 okusi paštet Argeta v 3 različnih gramaturah. Na voljo so v privlačni in tehnološko sodobni embalaži. Poleg najbolj prepoznavne kokošje paštete, naš asortiman vključuje še poranjo, jetrno in govejo pašteto, Argeto junior, kokošjo pašteto light, tunino pašteto in pikant pašteto na osnovi kokošjega mesa. Z Argeto halal dokazujemo, da sledimo svetovnim trendom in se prilagajamo različnim zahtevam potrošnikov po svetu. Izredno čista proizvodnja, popolnoma varna tehnologija predelave ter strog nadzor strokovnjakov in pristojnih institucij zagotavljajo neuporečnost naših izdelkov. Postopek izdelave se začne s preverjanjem in izborom surovin in embalaže. Zavedamo se, da je kakovost končnega izdelka v veliki meri odvisna od kakovosti uporabljenih surovin. Njihovemu izboru posvečamo posebno pozornost, zato vse meso odkupujemo le od preverjenih dobaviteljev. Glavna mesna surovina v našem proizvodnem postopku je najkvalitetnejše fino sesekljano meso. Po naši posebni recepturi zmešamo vse sestavine v rezalno-mešalni stroj, da dobimo gladko in obstojno zmes. Pripravljeno meso v najkrajšem času embaliramo in toplotno obdelamo. S toplotno obdelavo zagotovimo tehnološko sterilnost in trajnost. Po končani toplotni obdelavi doze označimo in strojno zapakiramo v transportne enote. Preden izdelek odpotuje iz skladišča, mora prestati 10-dnevno karanteno in veterinarsko kontrolo. Paštete Argeta imajo zaradi strogega nadzora v vseh fazah proizvodnega procesa pečat varnega izdelka. Prepoznavno odličnost paštet Argeta zagotavlja certifikat vodenja kakovosti ISO 9001, okolju prijazno proizvodnjo pa okoljski certifikat ISO 14001. Izdelava paštet poteka po mednarodnih higijenskih standardih in skladno z mednarodnim sistemom proizvodnje varne hrane HACCP, s čimer zagotavljamo najvišjo raven proizvodnje varnih živil. To potrjuje tudi pridobljeni certifikat po globalnem standardu BRC za hrano. Ovalni znak na izdelku pa je jamstvo za zdravstveno ustreznost živila. Pakiranje in toplotna obdelava omogočata trajnost in obstojnost paštet. Zaprte so uporabne 2 leti. Paštete Argeta so kot naročene za potovanje in izlete, saj jih lahko hranimo na sobni temperaturi. Iz njih lahko pripravimo okusen in hranljiv zajtrk, malico ali hitri prigrizek. Pri njihovi pripravi ste lahko ustvarjalni, saj z nekaj malega domišljije in izbranimi dodatki, kot je zelenjava, smetana ali začimbe, iz njih lahko nastane privlačna in drugačna jed. Vsestransko uporabnost poznajo tudi številni gostinci, ki svojo ponudbo dopolnjujejo s pašteto Argeta. Izdelke boste našli na urejenih in vedno založenih prodajnih policah po celi Evropi. Za naše potrošnike skrbimo tudi s posebej načrtovanimi marketinškimi aktivnostmi, degustacijami in promocijami na prodajnih mestih. Kadar si namažete na kruh pašteto Argeta, ste lahko prepričani, da boste zaužili ne samo zelo okusen, ampak tudi povsem zdrav, kakovosten in varen proizvod.